Slovenija. S prstom se počasi sprehodite po celi površini države, da slišite še nekaj zanimivih informacij. Nato poiščite Gorenjsko regijo in jugovzhodno Slovenijo. Znani so podatki, da je v 18. in 19. stoletju en sam podjetnik lahko porabil od 10 do 14 ton žime na leto. Slovenija. Podjetniki so bili gospodje višjega sloja, sitarji pa njihovi delavci brez premoženja. Manjši podjetniki so se leta 1907 združili v sitarsko in žimarsko zadrugo, ki je žimnata sita na enak način proizvajala še do leta 1953. Merilo. Na njem poišči prikazane kilometre. Nato poišči Gorenjsko regijo zgoraj in jugovzhodno Slovenijo spodaj. Razišči še njuno velikost. Začetek merila, 0 kilometrov. Merilo 25 kilometrov, 50 kilometrov, 75 kilometrov, 100 kilometrov. Gorenjska regija. V vaseh med Kranjem in Škofjo Loko so izdelovali platna iz žime. Poišči območje vasi. Vasi med Kranjem in Škofjo Loko. Tukaj je bilo največje in najstarejše sitarsko središče v Evropi. Od 16. do sredine 20. stoletja so tukaj izdelovali sita iz žime iz konjskih repov. Jugovzhodna Slovenija. Tukaj so izdelovali leseni del ogrodja sit. Poiščite Ribnico. Ribnica. Po Avstrijskem cesarstvu so sita od hiše do hiše ponujali suhorobarji iz Ribnice. Zračna linija med obema območjema. Zamislite si, za kako pomemben izdelek gre, da sta se povezali regiji, ki sta tako oddaljeni ena od druge. Za potrebe izdelave in prodaje sit so uporabljali sitarski jezik. Ta je bil poln nemških in narečnih izrazov za sita, orodje in opravila. Stenske lesene police za krožnike. To je raznobarvna žima iz konjskih repov povezane v knofe, šope, ki visijo pod stropom. Konjske repe so dobavljali prekupčevalci iz uvoza, veliko jo je prišlo iz Rusije. S pripravo žime za tkanje so imeli veliko dela, od pranja, večkratnega česanja do barvanja. Obok nad oknom. Okno. Na križki je del statov obešena izdelana žimnata platna različnih vzorcev. Platna sit so dali v lesen obod šele trgovci. Žimnato platno so včasih uporabljali tudi pri izdelavi oblačil, za ovratnike in kravate in pri izdelavi čevljev in tkanin za oblazinjeno pohištvo. Platna so večino prodali v evropske in druge dežele. V 18. stoletju, ko je bilo sitarstvo na vrhuncu, so bili zaslužki kar veliki. Križ. Tkalske statve. Na statvah so tkali moški. Knofi žime. Posebna petrolejka s stekleno posodo z vodo. Dajala je močan snop svetlobe. Ničalnici, ki sta preko škripcev obešeni na sleme statve. To je glava tkalca, sitarja. Osredotočanje na svoje delo. Od podjetnika, ki skrbi tudi za prodajo sit, je prejel žimo, ki je pripravljena za tkanje. Svojega premoženja nima, zato živi in tke sita v majhni leseni hiši, ki jo je najel od svojega sitarskega podjetnika. Oblečen je v belo srajco, rokave ima zavihane do komolca. Stkal je že veliko žimnatih platen v značilnih barvitih, karirastih in črtastih vzorcih različnih velikosti, oblik in gostot. Komercialna imena, barve in vzorci tkanja so med seboj povezana, sigurno jih je preko 200. Kočija. Del kočije je tudi valj z železnimi kavlji. Na kočijo so vpeti knofi žime. To so njegove roke.
V njih drži konjsko žimo in jo tke v žimnato platno. Ker je žima kratka, bo tkal vsako sito posebej. Za eno sito bo uporabil od 1 do 3 ur. Nato jih bo poravnal v preši. Kasneje jih bodo zvili v šope, pušlje, kot pravijo, in jih poslali kupcem širom Evrope. Na sebi ima modre dolge hlače, zaščitene z modrim predpasnikom. Zdržati mu morajo dolgo časa, saj pogosto ostaja dolžen podjetniku, ki mu daje kredit za žimo, živila in pijačo. Ko bo dobil plačilo za stkana sita, bo šele videl, če mu bo kaj ostalo. Spodnji del njegovih nog. Z bosimi nogami izmenično pritiska na leseno podvoženko in tke. Dvignjen lesen poden, na katerem stoji podvoženka, s katero premikamo ničalnici in tkemo. Kozel za pripravljanje žime za tkanje. To opravilo so običajno opravljale ženske. Obok nad oknom. Okno. Kozel za pripravljanje žime, ničalnici in greben. Skozi zanke na obeh ničalnicah je žena navlekla žimo. Žimo, ki jo je navlekla skozi zanke ničalnic, je morala nato potegniti preko grebena. Španglom in aklom je žimo vlekla skozi reže grebena. Knofi žime. Oblečena je v vzorčasto modro obleko brez naramnic, pod katero ima belo srajco z dolgimi rokavi. V pasu ima zavezan bel predpasnik. Iz podpisane rute je videti lase, ki so spleteni v 2 kiti. Obraz žene, ki gleda v kozla in pazi, da natančno razvršča žimo. Ničalnici in oblečena je v rokah drži akel in špangel, pripomočka, s katerima bo žimnate niti potegnila skozi greben in jih pripravila za tkanje. Na nogah ima obute nizke čevlje in nogavice, ki kukajo izpod krila. Dila. Na njej žena drži nogo, da se kozel ne premika. Stol, na katerem sedi žena. Rob med steno in tlemi. Razišči sliko in se dotakni posameznih delov sita, da izveš, česa se dotikaš, in zraven še kakšno zanimivo informacijo. Zgornji del lesenega oboda, ki je malo nižji in večji kot spodnji del. Sem je bilo vpeto sito, da je bil pripomoček, ki se tudi imenuje sito, uporaben za sejanje moke. Sita za sejanje moke so bila velika od 24 do 74 cm. S siti so sejali moko v gospodinjstvu in v mlinih. Sito. Z izrazom sito so sitarji označevali samo tkani del, dno sita, kar je pravzaprav polizdelek. Gostota sita je bila odvisna od namembnosti. Najgostejše sito je bilo tako gosto, da je držalo vodo. Spodnji del oboda, ki je bil navadno višji in ožji. Sito je bilo lahko okrogle, kvadratne ali pravokotne oblike. Vzorci sit so bili natančno določeni in si jih sitarji med tkanjem niso kar sproti izmišljevali. Stik med zgornjim in spodnjim delom oboda je estetsko oblikovan. V industriji so sita uporabljali pri proizvodnji piva in pri predelavi začimb za sejanje popra in žafrana. Lekarne so kupovale sita za sejanje praškov pri pripravi zdravil. Sita so uporabljali tudi za pretlačevanje sadja in zelenjave.